Zdaj pa na Primorsko. Prejšnji teden so slovensko obalo prizadele poplave, saj je morje v obalne stavbe lilo kot pijača v grlo direktorja koprskega stanovanjskega sklada. In tako kot on, so tudi poplave poskrbele za nevarnost na primorskih cestah. Voda do kolen, Primorci pa vsem vozijo. Ne mi sam še en reče, da se rabljen avto najbolj splača kupiti na obali. Ker pri njih kao ne posipavajo cest. Primorci so edini, ki v avtu ne rabijo imeti zimske opreme. Bi pa glede na podnebne spremembe bilo fajn, če imajo v prtljažniku vsaj kak plovec ali dva. Tako visoka plima je obalo v tem stoletju namreč prizadela že drugič. Marjan Kralj na predsteno svoje galerije pokaže spominsko tablo, ki prikazuje, do kje je segala rekordna poplava iz leta 2008. Ja, oni morajo za vodo delati to, kar drugi delajo za mulca. Tragično, ampak tako kot pri otrocih, pri morski gladini, preprosto nimaš kaj drugega, kot gledati, kako raste in upati, da bo ok. Morska voda pa ni zalila zgolj slovenske obale, ampak so se pod vodo znašle tudi znamenite Benetke. Ampak jaz pravim, čakajte malo, Benetke pod vodo, a ni to nekak plan od začetka? Ta novica mi je približno tako presenetljiva, ker če bi poročal, da je Saharo prizadela suša. Ali pa da je vrito znoju malce čuden von. Visoka voda mene torej ni presenetla, je pa definitivno presenetla nekatere turiste. Marsikateri turisti poplave izkoriščajo za kopanje in delanje selfijev. Najboljši del posnetka je, da moški pade v globino, telefon pa vsem zadrži nad vodo. Človek se vpraša, je tist res selfie stik ali je antena za daljinsko vodenje? Da preverimo, kako je na poplave pripravljeno lokalno prebivalstvo, se zdaj obračam na našega obalnega korespondenta in po novem zgleda človeka z brki, gospoda Marka Žerjala. Gospod Žerjal, ste imeli z domačini veliko težav za obrambo pred poplavami. Čau, gospod Godler. Ma ne, mi domačini nismo imeli nekih večjih problemov, ne vem, odkje vam to. A ja, verjetno ste vi gledal te posnetke. Zdaj, dur je bil tole val narejen, je zadržal, ne. Sem to sopolnil, ker je bilo že prepozno. Danes so prinesli dan primer tele vreče, tako naprej za zaščitev, sem danes vse skupaj ni bilo nič. Zdaj, gospod Godler, ne vem, če ste ujeli dialekt na posnetku, ampak danes in prepozen ni lih nekaj, kar mi na obali rečemo. Glejte, te vreče s peskom so bile predvsem za priseljence, ki imajo na obali vikend. Mi domačini imamo že svoje rešitve pred poplavami in sicer, da hiše, ki jih morje zaliva, prodamo Ljubljančanom. Verjemte, če najdete kakšen oglas hiša pri morju, bo to res hiša pri morju. Mi ostali gremo rajši par korakov nazaj iz previdnosti, ker sej morje je lepo, ampak za nas je to dovolj vsakodnevni prizor, da ga ne rabimo gledati vsakih 5 minut čez okno. Pametno, gospod Žerjal, pa so vam gasilci vseeno dostali kakšne protipoplavne vreče, če bi morje recimo doseglo tudi vas? Ma neki so ponujali, ampak te njihove vreče so imele notri samo pesek, tako da sem rekel ne hvala in sem si rajši pripravil eno svojo vrečo z vsem potrebnim za poplavo. Recimo, suhe nogavice. To je glavna stvar za v poplavi, ker imeti mokre nogavice je nekaj najslabšega in na žalost so prva stvar, ki se zmoči, ko pride voda. Tako da vzemeš lepo ene suhe nogavice sabo in zdaj lahko rečeš, prav, mogoče imam 10 000 evrov škode na bajti, pa avto mi je odneslo morje in za punco nisem siguren, če se je pravočasno rešila, ampak noge imam pa suhe. Potem druga stvar, ki jo obvezno rabiš, šalca. Zdaj, eni radi vzamejo flaše z vodo sabo, ampak ljudje, je poplava, vode je dovolj, okej? Trebajo samo zličin za jed. In seveda, še zadnja stvar za poplavo, uteži. Ker med poplavo, ko bežiš pred vodo, delajo tvoje noge, ampak zgornji del pa nič. Ampak če vzameš eno utež vsako roko, potem lahko še imaš nekaj od tega, da je tvoja klet uničena. Hvala lepa gospodu Žerjalu za izčrpno poročilo. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.